Dame i gospodje, dragi prijatelji, spoštovana kandidata za evropskega poslanca, gospod Jelko Kacin in gospod Alojz Peterle, hvala da ste se odzvali našem povabilu. Oba kandidata, tudi publika, kot vam je znano, od 20. aprila do 7. maja inštitut je opravio terensko raziskavo na vzorcu 799 vprašanih na temo in se odgovaralo na različne vprašanja. Eno od vprašanj je bilo, katerem od nosilcev liste največ zaupate. In prepričljivo največ zaupaju temi dvemi kandidati, ki so danes z nami, Jelko Kacinu in gospodu Alojzu Peterletu. Potem smo odločili na inštitutu, da soočimo dva kandidata v obliki okrogle mize, Slovenija in Evropska unija pred novimi izzivi. Torej, dva najbolj prepoznavna evropska politika slovenskega rodu, soustanovitelja sodobne slovenske države, z moje desne strani je predstavnik in desne sredine gospod Alojz Peterle, Nova Slovenija, Krščansko-ljudska stranka, z leve strani predstavnik leve sredine, Liberalna demokracija Slovenije in gospod Jelko Kacin. Tri tematska sklopa današnjega dogodka, Slovenija, Evropska unija in svet, bomo zastavljali vprašanja kandidatoma za poslance, čeprav sta tudi še vedno aktualna poslanca te sestave Evropskega parlamenta in potem lahko publika še zastavi vprašanja našim gostom. Prvo vprašanje, v bistvu, ki nas vse zanima in je zelo enostavno, kako ocenjujete sedanje razmere oziroma aktualna dogajanja v naši državi? Gospod Kacin. To je težko vprašanje, ker je zelo aktualno, ne? In je treba biti zelo odmerjen. Jaz bi trenutne razmere pri nas doma označil za evropske razmere, malo predvolilne euforije, pregretosti, ampak pri ljudeh prevladuje predvsem skrb za njihovo socialno varnost. Zelo natančno spremljajo, kaj se pravzaprav dogaja v gospodarstvu, zelo natančno spremljajo, kaj se dogaja v njihovih podjetjih, zavodih, tam, kjer so zaposleni. Obstaja ena negotovost pred prihodnostjo in ena izjemna želja, prav priprošnja, da tako rečem, da bi gospodarstvo vendarle krenilo, da bi se povečala naročila, da bo tisti, ki imajo skrajšan delovnik, lahko spet polno delali. Skratka, kako ne rečem, prisotna je neka, bom arhaično rekel, delovna glad. Ljudje bi radi delali, ljudje bi radi na nek način prispevali k temu, da se njihovo podjetje izkoplje iz krize, da se Slovenija izkoplje iz krize, da se celotna evropska ekonomija, vse ekonomije izkopljajo iz krize. In mislim, da je ljudem že nekako prodrlo v glavo, da nimamo v Evropski uniji 27 gospodarskih kriz, ampak da je kriza širša, da ni samo evropska, da je globalna. In na drugi strani se mi zdi tudi spoznanje, da smo v Evropski uniji vendarle na boljšem, da smo znotraj evroobmočja vendarle na boljšem in da pravzaprav potrebujemo eno soglasje o tem, kaj so prioritete. To bi rekel. Na drugi strani, če zdaj govorimo o evropskih zadevah, ljudje še vedno ne vedo, ali naj grejo na volitve ali ne. Ne vedo, za koga naj bi volili, tako da mislim, ne vem, kaj bo rekel Lojze, ampak da ljudje si bodo danes, če bo padal dež, rezervirali večer, pa bodo pogledali to naše soočenje na trenjih in tam pač pričakujejo odgovore na njihove dileme in njihove strahove. To se mi zdi v tem trenutku najbolj aktualno. Vse drugo, Hrvaška, Zahodni Balkan, take ali drugačne zadeve, kdo se ločuje, kdo je s kom spaval, kaj je naredil, se mi zdi, da je to bolj posiljevanje. Ljudje se v tem trenutku ukvarjajo z gospodarsko krizo. Mislim, da ta prevladuje. Gospod Alojz Peterle, izvolite. Hvala lepa za tole povabilo, da podebatiramo malo o politiki v vašem cenjenem krogu.
Jaz bom za razliko od mojega kolega, s katerim sem nekaj skupaj naredila v Evropskem parlamentu in ne samo na reku slovenskem političnem planu, rekel nekoliko drugače. Meni se zdi, da so nekatere stvari vsaj malce neevropske danes v Sloveniji. Tole spotikanje med vladnimi strankami tik pred volitvami ali pa celo z namenom, da bi s tem spotikanjem prestrukturirali glasove v prid ene ali drugi stranki, ker je seveda pomembno tudi, kdo bo zastopal Slovenijo v Evropskem parlamentu, se mi ne zdi produktivno. Zgodbo o Voloviču bi lahko odigrali veliko prej, ne dva dni pred volitvami, ker je bilo gotovo jasno že prej, kako je s temi zadevami. In jaz sem nekoč vodil vlado, v kateri smo sodelovali s gospodom Kacinom, ko smo imeli, tako trdim, težjo situacijo. Postavljali smo državo, postavljali smo demokracijo. 6 strank je bilo v tisti vladi in se ne spomnim ločenih tiskovnih konferenc zelo dolgo časa. In jaz mislim, da ta vlada preveč časa uporabi za notranje urejanje odnosov in ker je kolega Jelko omenil trenja, bi rad rekel, da se pri nas politiko vse bolj in vse preveč razume zgolj kot trenja. V času krize niso dovolj trenja, v času krize je treba najti skupne rešitve. In to, kar sem jaz doživljal 5 let v Evropskem parlamentu, je bila neka politična kultura, v katerih so trenja imela svojo vlogo, ampak svojo odmerjeno vlogo, bi rekel. Močnejša je bila volja po kompromisih. Jaz zdaj ne vidim te volje niti znotraj vlade, kaj šele v širšem nacionalnem kontekstu. In mi se nahajamo v kreditnem krču, mi smo v stanju, ko se ne uporabljajo državna jamstva, pri nas je izkoristek skoraj nula, v Evropi je 30%. In dve stvari naraščata, davki, in ne samo zaradi podražitve energentov, in dolg. In mene skrbi, zakaj bo zadolženost uporabljena. Ne bi nasprotoval zadolževanju, če bi videl, da je uporabljeno v prave namene. Jaz tega namena zaenkrat ne vidim. Pri nas se zadolžujemo za podaljševanje slike, kakršna je. Zaenkrat ne vidim volje po prestrukturiranju. Evropska pot je prestrukturiranje. Stranka, ki pripadam, izrazito teži v to smer. Jaz bi si želel torej, da vlada naj bo taka ali drugačna dela v dobro vse države in zdaj je treba imeti odločnost za prestrukturiranje. Ne bom šel v tajkunske zgodbe, vse to poznamo. Želel bi si več odločnosti, več enotnosti vlade, ne pa da nas zaposlujejo z notranjimi aferami. Gospod Kacin, imate odgovor na... Jaz bi rad odgovoril na, bom rekel, izvajanje spoštovanega kolega in mojega prvega predsednika vlade. Pol sem imel še enega večkrat zapored drugega. Ampak vprašanje je bilo o tem, kako ocenjujem aktualne razmere. In jaz jih ocenjujem tako, kot jih ocenjuje večina ljudi. To, Lojze, kar si rekel ti, to je v naših glavah. Midva sva profesionalna politika in midva misliva, da se okrog tega svet vrti. Pa se ne vrti. Ker ljudje tega tako ne dojemajo, jih 40% ne ve, za koga bi glasovalo in pol ljudi sploh ne ve, ali ne gre na evropske volitve ali ne, predvsem, ker ne vejo, zakaj naj bi šli. V tem je pravzaprav razlika, da večina ljudi mora živeti od svojega dela, ima povsem prizemne probleme in potrebe, mi pa seveda živimo v nekem virtualnem svetu, ki je marsikdaj precej oddaljen od tega, kaj vidijo ljudje. Ljudje ne gledajo samo vlado, če govorimo o politiki, gledajo tudi opozicijo. In odgovor na te dileme, ki si jih ti načel, je, da nihče tukaj ne more zmagati, nihče ne more tukaj izgubiti, ker če kdo izgubi, izgubljamo vsi.
Zato se mi zdi, da je pa zdaj v Sloveniji pa nek trenutek, da to polariziranje presežemo. Lojze, se mi zdi nekorektno, odkud pa ti veš, da se koalicija kolje in da je to, kar se je zgodilo Goloviču, pa zdaj stvar taka. Samo tisti, ki je pri tem udeležen, lahko kaj o tem ve. Jaz o tem ne vem nič in si ne bi upal karkoli reči o tem. No? Tako da, take špekulacije pravzaprav zgubljajo oziroma pripeljajo do tega, da vsi politiki postanemo neverodostojni in ljudje potem rečejo, naj se hecajo oni po svoje jih. In jih to pač ne zanima. Zato se mi zdi, Lojze, če hočemo ljudi spraviti na volitve, jih prepričati, da je dobro, da grejo na volitve, potem bi morali vendarle dokazati, da se zavedamo, da z njimi delimo njihove probleme, njihove težave, ki jih imajo. Na tak način se mi zdi, da mi lahko kaj dosežemo v teh dveh dneh, ki jih imamo še danes in jutri, potem moramo tako ali tako molčati in nehati karkoli sporočati ljudem, vsaj tisti, ki smo na plakatih za te volitve. Pa oba kandidata sta izproducirala vprašanje, zakaj bi potem državljanke in državljani, zakaj bi smo šli na volitve? No, jaz bi k temu, kar je gospod Kacin dejal, rekel tole, da jaz ne govorim na suho, na pamet, jaz sem bil zdajle 4 tedne med ljudmi, tudi danes sem bil že med ljudmi in zdaj seveda tole, recimo temu Golobičeva zgodba, odmeva. Ne? In ljudje sprašujejo, bomo imeli zdaj vladno krizo, bomo imeli volitve, sredi krize se gremo trenja, bi jaz rekel. Ne? In se mi zdi to neproduktivno. Jaz bi raj videl 10 ukrepov danes kot zgodbo o Golobiču na prvih straneh. Ne? In te odločnosti z ukrepi ne vidim in ne vidim volje po prestrukturiranju. In tudi, ko se pogovarjam s podjetniki, tudi tega ne vidijo, ne, da ne bi želel demagoško priti zdaj do Mure ali do Mipa. Firme padajo, naši ministri si pa pišejo pisma drug drugmu. Ne, in to ni opozicijska drža. Ne. Gledam na te zadeve pač z ene druge perspektive in mislim, da ne gredo energije v pravo smer. Zdaj, zakaj bi volil kljub temu? Jaz mislim, da bo udeležba nekoliko večja. Ti 4 tedni so meni pokazali številne ljudi, ki jim ni vseeno in danes vedo naši državljani veliko več o tem, kaj delamo v Evropskem parlamentu, čeprav prva leta o našem delu ni bilo veliko poročil. To vedenje se počasi širi in jaz tisti del elektorata, ki ga jaz poznam, je izrazito zato, da tudi s pomočjo evropskih poslancev Slovenija pride do hitrejše dinamike uvajanja evropskih standardov v našo politično in gospodarsko življenje. Torej, kaj reči ljudem, zakaj treba iti na volitve? Jaz sem govoril pri spodobah, samo tisti, ki kupi srečko, lahko na lotu kaj zadane. Tisti, ki ne kupi srečke, ne more zadeti nič. Samo vsakih 5 let je ta priložnost, da se nekdo lahko opredeli in vpliva na sestavo Evropskega parlamenta. To je edina evropska inštitucija, v kateri ljudje lahko neposredno vplivajo na sestavo parlamenta. In to so tudi edine volitve, ki jih mi imamo pri nas v Sloveniji, kjer ni več nobenih posledičnih preračunavanj. Cela Slovenija je en volilni okraj, vsaka stranka ima 7 kandidatov, vsakdo si lahko izbere svojo favoritko, svojega favorita. Vse to gre na kupček za vsako stranko in tisti, ki znotraj stranke doseže najboljši rezultat, tudi s pomočjo preferenčnih glasov, gre naprej. Torej, to pa je res neposredno izražanje volje. In zato bi jaz tudi morda nevljudno rekel do ljudi, če me bo kdo naslednjih 5 let kritiziral in mi kaj očital, ga bom najprej vprašal, če je bil ali bila na volitvah. Če ni bil ali če ni bila, potem je to vprašanje, so te kritike vprašljive. Mi smo pravzaprav, ne bom rekel drugače, ne. Jaz te dni citiram eno misel, ki jo je zapisala pred 2 dnevoma Mojca Drčar Murko v svoji poslanici, ko ljudi poziva na volitve, in na koncu govori o Evropi.
In ona pravi, Evropa je domovina moje domovine. In če gremo 30 let nazaj, smo se mi prepričevali, da smo del Evrope, da sodimo v Evropo in ta Evropa nam je v teh 5 letih prinesla marsikaj. Prinesla nam je ogromno. In zaradi tega je prav, da smo tudi do te Evrope prijazni, posebej do te Evrope, ki jo sestavlja 27 držav članic. Mi smo v tistem delu te 27 glave Evrope, ki ima celo skupno valuto evro. Vsi smo se morali odreči nacionalnim simbolom, nacionalnemu ponosu, velike države, ogromno zgodovine, tudi monetarne zgodovine, da so rekli, Nemci, marka gre v pokoj, gremo na evro. Da so Francozi kaj takega storili. A veste, ko je to težko v velikih narodih? Pa so to naredili. Mi smo bili v situaciji, da smo predsedovali tej Evropski uniji kot prva nova članica od 10 novih. In brez dvoma smo bili bolj uspešni od češkega predsedovanja, ki zdaj začenja 6. mesec predsedovanja že z drugim predsednikom vlade. In karkoli si že mislite o naših predsednikih, naš predsednik države ni bil tak, kot je Václav Klaus, ko nam dela sramoto in nas straši in prav, da ne bo podpisal politične volje, ki sta jo izrekla oba domova češkega parlamenta, ko sta ratificirala Lizbonsko pogodbo. Zaradi tega, ker smo v Schengenu in ker se pač vozimo brez policijske kontrole do rokavskega prebiva, mislim, da se imamo v tej Evropi marsikaj zahvaliti, predvsem se bomo morali zahvaliti sebi, ker smo se to dosegli. Vse nam nihče nič ni podaril, vse to smo želeli, vse to zdaj imamo in če imamo, je prav, da to tudi izkoristimo. Torej, ko bi jaz nagovarjal volivce in to tudi počnem, je moje sporočilo zelo jasno. Še enkrat. Evropa je domovina moje, naše, vaše domovine. To smo želeli, to zdaj imamo in dajmo se do tega obnašati z potrebnim dostojanstvom in ponosom. Mislim, da pridemo do vprašanja, ki se prepletajo evropski in nacionalni interesi. Zasledili smo oglas ene politične stranke, ki sodeluje na evropskih volitvah v Sloveniji, ki pravi, da se Evropa začne v Sloveniji in da ta stranka bo zastopala slovenske interese v Evropskem parlamentu. Ali je to v nasprotju z evropsko politično logiko in ulogo Evropskega parlamenta, ki ima nalogo predvsem da ščiti evropske interese? Ste predvsem evropski poslanci, evropski politiki, pa tudi v Evropskem parlamentu sodite v različne poslanske skupine. Vi ste iz Evropske ljudske stranke, Evropski demokrati, gospod Kacin iz Zavezništva za liberalcev in demokratov za Evropo. Kje tudi obstajajo seveda i nacionalne delegacije v Evropskem parlamentu, ampak kako komentirate to? A je to zgrešeno z logiko Evropske unije, Evropskega parlamenta, da potem recimo v glasu ta stranka bo zastopala samo slovenske interese, a vi, ki ste pripadniki Evropske ljudske stranke ali Zavezništva liberalcev za Evropo, zastopate samo evropske interese. Kje je ta razlika med evropskimi interesi in nacionalnimi interesi in kako v situacijah, ko pride do določenih zahtevnih situacijah, ko se odnosi z Republiko Hrvaško, kje ste vi tu evropski politik, kje je pogojno povedano slovenski politik? Ja, sem zelo vesel tega vprašanja. Tole geslo Evropa se začne v Sloveniji je prijetno, samo je narobe, da se konča s piko, tam bi morala biti vejca, ne, in se nadaljuje. Ne. Torej, oziroma Evropa se ne konča v Sloveniji. Ne. Lahko se začne, ne more se pa končati. In če to geslo prevedemo v politični jezik, potem bi lahko rekli, da ni zelo evropsko. Očete Evrope so bili močni v tem, da so mislili tudi na drugega in da razlik niso urejali več na silo, ne z vojnami, ne s premikanji meja, ne z drugimi nasilnimi metodami. Začeli so misliti na drugega in nas je za 2 milijona, in če hočemo nek naš interes uveljaviti tudi v Evropskem parlamentu, moramo še koga pridobiti. Nas 7 je znalo tudi stopiti skupaj, ampak nas je bilo samo 7 od 785,
In zanimivo je, da se je to vprašanje veliko krat v teh petih letih pojavilo, ali delamo za nacionalne ali za kakšne druge interese. In pri nas se še ne razume, da je potrebno naš interes uveljaviti v političnih skupinah, v katerih delamo. In jaz, če hočem nekaj za Slovenijo narediti, recimo, ko je šlo za vprašanje Krke ali Leka za status generične farmacevtske proizvodnje, sem jaz začel pri Nemcih, ne pri Estoncih, ne, ker je treba prepričati tiste, ki jih je največ, če hočeš dobiti večino. In smo imeli takrat eno zelo lepo vajo vsi evropski poslanci, kako smo za Slovenijo nekaj naredili, ampak morali smo delati vsak preko svojih političnih skupin. In zanimivo je, da je zelo majhno odstopanje razlika med tem, kar je zastopala skupina in kar smo zastopali poslanci Evropske ljudske stranke iz Slovenije. Jaz sem celo na internetu v neki raziskavi zapisan kot človek, ki je največkrat glasoval v skladu s slovenskimi interesi, ampak to ne pomeni, da je stranka glasovala velikokrat v nasprotju s tem. In jaz mislim, da smo ravno v času predsedovanja dokazali, da znamo misliti na druge. Zelo malo je slovenskih interesov, ki bi bili tako zanimivi za druge, da bi jih podpirali samo zato, ker so interesi Slovenije. Tako da jaz mislim, da ima to geslo relativno mejhen domet, se pa lepo sliši. In tudi, ko ste omenili Hrvaško. Ne? Hrvaška je pravzaprav sama naredila dve evropski vprašanji. Prvič z ekološko ribolovno cono, ki jo je enostransko proglasila brez pogovorov ali posvetov s sosedama Slovenijo in Italijo. In je potem iz tega nastalo evropsko vprašanje, se je vmešala komisija in delala politiko na podlagi nekega zapisnika oziroma dogovora. In tudi zdaj, ko je Hrvaška v pristopni dokumentaciji enostransko zarisala mejo, je to zopet postalo evropsko vprašanje. Tako je rekel Olli Rehn, tako je rekel tudi gospod Svoboda. Ne? Mi smo torej zelo daleč prišli v tem, da so seveda naši interesi tudi evropski, drugače članstvo nima smisla. Ko si članica, si deležen solidarnosti drugih držav in to se, torej to izkušnja Slovenija zdaj tudi ima. So seveda, to moram povedati, tudi situacije, v katerih je bila pozicija nas štirih iz Evropske ljudske stranke, nas štirih iz Slovenije, drugačna, kot je bila v Evropski ljudski stranki, ampak ni problema. To se od časa do časa dogaja, da nacionalne delegacije volijo, glasujejo drugače. Mi imamo samo pravilo, da to vnaprej povemo. Ne? Ni novenga moraliziranja, kaj šele prisile. To povem zato, ker se pri nas večkrat prikaže stranko oziroma politično skupino kot nekaj težkega nad nami, ampak v večini primerov torej ni bilo nasprotja med našimi interesi in med interesi politične skupine, ki ji pripadam. In če bilo takih razlik veliko, verjetno tudi v taki skupini ne bi bil. Bom šel na istočnico Slovenija, oziroma Evropa se začne v Sloveniji. Stranka, ki si je to izmislila, pravzaprav kaže, da enostavno ne razume, zakaj gre. To je izrazito negativno izhodišče, ker ni pomembno, kaj je stranka mislila, kaj je hotela s tem povedati. Pomembno je, kaj tisti, ki to geslo slišijo, za tem vidijo in kaj razumijo. Mar to pomeni, da tisti, ki misli, da se Evropa začne v Sloveniji in se širi proti vzhodu, more verjeti, da Italija ni Evropa. Ali tisti, ki misli, da se Evropa iz Slovenije širi proti zahodu, Hrvaška ni Evropa. To je sporočilo, ki je nedostojno, je neevropsko, je nesprejemljivo. Jaz bom stvar zdaj obrnil, pa vam bolj za šalo, kot za res povem, da je to odgovor na vprašanje, kje so meje Evrope.
Jaz mislim, da slutim, kje so skrajne meje Evrope, predvsem zaradi tega, ker je ruski car Nikolaj prodal Aljasko Američanom in vemo, da se Evropa na Ameriko ne razteguje več. Seže samo do Beringovega preliva, kajti največja evropska država je Ruska federacija, njeno glavno mesto je nedvomno tukaj v Evropi in sega daleč proti vzhodu. No, zato se mi zgodilo o tem, kje se kaj začne in kje se kaj konča, pravzaprav ilustracija nekega zelo zamejenega gledanja. Če hoče Evropa biti svetovni igralec, mora iti na svetovno sceno, mora iti pod ekvator, mora iti proti vzhodu in na zahodu, tam, kjer so trgi, tam, kjer mi lahko najdemo priložnost za našo gospodarsko rast. Evropski projekt, projekt Evropske unije, je vedno bil projekt širitve. Skupno za jeklo in premo se je širila in smo dobili Evropsko skupnost. Evropska skupnost se je širila tudi v tistih letih, ko smo mi razpadali. In zato je rasla. In pot naprej bo vodila kako drugače kot širitve Evropske unije. Povem z ekonomističnimi termini. Firma, ki ji prodaja, pada. Stagnira. Firma, ki se ne širi, nima prihodnosti. Podjetje, ki raste, ki se širi, ki ima vedno večje trge, ima prihodnost. Če hočemo biti svetovni igralci, se moramo obnašati malo drugače. Ne moramo cviliti v kotu in se smiliti sami sebi. Zato stranke, ki mislijo, da se bomo z našim zapiranjem v Slovenijo ali pa v regiji ali pa male regijice izkopali in si našli prihodnost, enostavno ne razumejo tega sveta in prihajajo iz časov mestnih državic, ki so obstajale pred stoletji. Svet se je spremenil, Evropa tudi, Slovenija je danes del Evropske unije, enakovreden, enakopraven in če bomo dovolj široki in ambiciozni, bomo lahko dosegli še kaj več, če ne pa lahko gremo in nas ni več. Skratka, geslo se mi zdi ponesrečeno. Ne bom govoril o tem, kdo ga je tako zapisal, noben mu ni treba, da se brani. Jaz si nisem izmislil tega vprašanja, sem samo odgovoril na vprašanje, tako kot je bilo zastavljeno. Ampak da ne bismo imeli virtualna vprašanja, ali mogoče pogosto se, ali občasno, da bi bil bolj korektan, vaše delo v Evropskem parlamentu razume kot neka vrsta virtualnega dela. Ljudje včasih se ne zavedajo pomena samega Evropskega parlamenta, Evropske unije, institucije, v kateri se odloča, posebej Evropskega parlamenta, ki v sedanjem mandatu v bistvu dobil še večji pomen. Jaz vas zdaj bom zelo konkretno vprašal. Mi imamo mednarodno fundacijo za razminiranje, ITF, ki je zelo prepoznavna v regiji vzhodne Evrope, zdaj so načrti, da bi šli na bližnji vzhod. Kaj lahko konkretno vi kot evropska poslanca lahko naredite za eno mednarodno prepoznavno fundacijo, fundacijo, ki odpira Sloveniji vrata, slovenskim poslovneže, slovenski družbi v tujini in ustvarja eno zelo, zelo prijetno podobo. Kaj lahko konkretno vi naredite za eno takšno fundacijo, s čigavim delom ste verjetno seznanjeni in predvidevam tudi, da ste sodelovali v različnih projektih? Jaz bi najprej rad povedal, da je ITF je zame zelo pomemben del slovenske zunanje politične odličnosti. Jaz sem obiskal teren v Bosni, kjer je ITF deloval in vem, kako pomembno delo je delal. Sem se srečal z njimi tudi v Bruslju in tudi na Igu. In ko sem bil predstavnik predsedujočega OVSE-ja za Srednjo Azijo, sem promoviral ITF, ki je kasneje tudi se angažiral na tem območju. V Evropskem parlamentu pa sem o njem tudi nekajkrat spregovoril oziroma ga na raznih sestankih, ker je bilo to smiselno in potrebno, tudi omenil. Zlasti dejstvo, da je to ena struktura, ki ima neverjetno nizke administrativne stroške.
za razliko od drugih podobnih ustanov. In to mislim, da je poleg visoke profesionalnosti in učinkovitosti tudi zelo, zelo pomemben faktor, ne? Ker če gre denarja malo za lastne potrebe, gre seveda veliko več za osnovno delo. Tako da ITF mislim, da je bila ena od boljših idej v območju slovenske zunanje politike in mislim, da s konceptom, kot ga je razvil, oziroma smo ga razvili, lahko še veliko dobrega na svetu naredi. In kot član odbora za zunanje politiko bi želel tudi v bodoče delati za to, da ITF svoje poslanstvo še razširi. ITF spremljam že od vsega začetka. Naj dodam, da sem bil med drugimi funkcijami tudi minister za obrambo, da ključni ljudje, ki vodijo to fundacijo, so moji nekdanji sodelavci iz področja zaščite in reševanja in vojaških obveščevalnih služb. In zato je seveda tudi prav, da rečem, da sem bil tudi predstavnik vlade v bordu. Uporabljam termin board zaradi tega, ker je to vendarle predvsem slovensko-ameriški projekt. Ne gre samo za evropskost, ampak gre tudi za ameriški projekt, kajti Američani so svojo prvo donacijo, za katero so dali istočnico, povedali, da dajo določen znesek, če mi najdemo še enkrat toliko donatorjev. In na ta način so nas pravzaprav pripravili do tega, da smo šli daleč čez meje Slovenije, da smo navezali stike z mnogimi drugimi državami in moram reči, tudi veliko državljanov Republike Slovenije, ki prihajajo iz drugih držav, opravilo pionirsko nalogo mostu med Slovenijo in temi državami pri iskanju področja nadaljnega delovanja. To je zelo uspešen projekt, ki je Sloveniji prinesel ogromno prestiža tako v mednarodnih odnosih, kot zlasti v državah, kjer je to deminiranje uspešno že upravljeno. Posebej to velja za področje Zahodnega Balkana. Ampak dejstvo je, da je potrebno še veliko postoriti, kljub temu, da je proizvodnja min prepovedana, razen v nekaterih državah, ki so se same izključile, kot so na primer Finska in še nekatere države, ki imajo svoje zgodovinske razloge, da mislijo, da je pred morebitno agresijo mogoče ustaviti oziroma zaustaviti vojsko samo na ta način. Dejstvo je, da je neregistriranih min, ki so kar tako razmetane, zlasti v teh državljanskih vojnah, veliko. Prave vojske so naredile vso dokumentacijo in taka minska polja mogoče zelo hitro dezaktivirati in odstraniti. Problem pa je, da je veliko tega nametanega in to je velik izziv. Brez deminiranja ni reaktiviranja kmetijstva v teh državah. In to je sestavni del gospodarskega okrevanja. In zaradi tega se mi zdi, da bo ta ITF, spet govorimo o Američanih, igral v prihodnjih letih spet eno izjemno pozitivno vlogo na področju Iraka, kjer so potrebe po deminiranju zelo velike. In tukaj se lahko Slovenija spet ponovno dokaže, promovira in najde tisto nišo, kjer smo lahko zares odlični. In vse to, kar se nam je nakopičilo, je pravzaprav dragoceno spoznanje. No, za konec bi rekel še nekaj. Zavedati se moramo lastne zgodovine in moramo videti tudi korenine, odkot prihaja ta ITF. Zakaj smo se mi tega sploh spomnili? Vse to izhaja iz dejstva, da ostanke prve svetovne vojne še vedno pobiramo, in da se vsako leto nabere kar nekaj ton streliva, ki ga Soča odkrije ali pa ljudje najdejo to na svojih gradbiščih v porečju reke Soče in to je treba dezaktivirati in uničiti. Zato imamo toliko znanja iz preteklosti, zato je bilo povsem normalno in naravno, da smo se tega tudi lotili skupaj z Američani in da smo zlasti tisti del, ki se je pokazal pri sodelovanju z Američani v Slovenskem morju, po naši osamosvojitvi nadgradili v ta kvaliteten tehnološki preskok in predvsem v prenašanje naših izkušenj, v usposabljanje ljudi iz držav, kjer imajo veliko min, da jih usposobimo, da se sami lotijo tega podjetja, da pa jih mi s pomočjo mednarodne fondacije tudi financiramo, plačujemo in zagotavljamo varnostne standarde za ljudi,
ki se soočajo s temi težkimi izzivi. To je težko delo, to je smrtno nevarno delo. Torej, zelo konkretno sklenemo, da ITF ima močna podpornika v gospodu Alojzu Peterletu in Jelko Tukacinu. Ampak zdaj smo prišli do regije Kavkaza in Zahodnega Balkana. Gospod Peterle, vi ste nekaj časa bili posebni poslanec OVSE-a na Kavkazu. Gospod Kacin je poročevalec Evropskega parlamenta za Srbijo in velik časa namenja Zahodnem Balkanu. Kako je biti Slovenec na Kavkazu? Torej, sem bil bolj v Srednji Aziji, Kazahstan, Kirgistan, Tadžikistan, Uzbekistan. Kako je biti Slovenec v tem koncu sveta? Zelo zanimivo in to je bila zame ena od najbolj dragocenih političnih izkušenj, ki sem jih imel in mi zelo prav prišlo to, da sem se v gimnaziji učil rusko. In tip problemov političnih je pravzaprav od Jugoslavije do kitajske meje podoben. Glede na to, da smo imeli tukaj pač prej večnacionalne komunistične države z ideologijo in sistemom, kakršen je bil, in meni kot Slovencu ni bil problem, nisem imel nobenega problema razumeti, kaj se dogaja v Kirgistanu oziroma v Srednji Aziji, nisem rabil nobene aklimatizacije. Ampak ko sem tam pristal, ker sem moral posredovati med bivšim predsednikom Akajevim in takratno opozicijo, po ene uri pripravljanih pogovorov je opozicija že prevzela oblast, tako da sem se moral potem ukvarjati z opozicijo, ki je bila neenotna, ne, ker so bili presenečeni, da so tako hiter prevzeli oblast. Ne, in to je bilo nekaj, so bili res revolucionarni časi in jaz sem tam koordiniral vso mednarodno politiko, je bilo nekaj posebnega. In bi rad tukaj nekaj poudaril, ker vidim tukaj tudi nekaj slovenskih diplomatov. Ravno v takih situacijah, ki so zelo fine, ki zahtevajo fino občutljivost, ima slovenski diplomat lahko določene prednosti, ker naša zgodovinska izkušnja je, da smo se morali ukvarjati z zelo finimi stvarmi, ki se jih z nekega makro vidika niti dobro ne vidi. In ko prideš do manjšin, do vprašanja religije in tako naprej, potem vidiš, da je dobro imeti neko tako podlago oziroma našo občutljivost za te zadeve. Skratka, mislim, da je bilo meni zelo koristilo, da sem bil iz Slovenije, če tako rečem, in da sem imel to lastno politično izkušnjo. Jaz sem te dežele obiskal že prej v drugih funkcijah in sem pač tudi videl, dokje so prišle. In kar me je tam posebej presenetilo, tudi v Kirgistanu sem videl evropsko zastavo. In Evropska zveza uživa tam velik ugled. In OVSE, katerega članice so tudi vse evropske države, je tudi užival velik ugled. Tako da jaz sem bil tam dobrodošel kot zastopnik predsedujočega oziroma kot naslednik gospoda Ahtisarja, ki je bil v tej vlogi prej. Tako da obiskal sem kasneje tudi Kavkaz, ki ima določene druge probleme, ampak tudi tam mi ni težko razumeti, zakaj gre in tudi tam razumem, zakaj bi se želeli evropskih standardov, tudi ko gre za spoštovanje različnih tam prisotnih identitet. Jelko Kacin, Slovenec na Balkanu. Da bi začel na Kavkazu, če lahko. Jaz sem bil nazadnje na Kavkazu septembra lani in dve stvari bi vam rad povedal, no, tako mimo grede. Jaz sem bil v Azerbejdžanu, v Bakuju, je bilo to septembra, veste, francosko predsedovanje. Ampak gor sta viseli dve zastavi, evropska in slovenska. Pri njih je bilo tako 3 mesece zamika in so še vedno videli slovensko predsedovanje. Imam kaj na telefonu tudi posnetek, da ne bi kdo mislil, da govorim na pamet. In moram reči, da se tam tako, se dobro počutiš, ne, imaš malo knedla v grlu, požreš, ampak si vedno ponosen, da te vendarle nekje vidijo, da te priznavajo.
Od tam sem šel naprej v Gruzijo v tistih težkih časih krize, ki še vedno traja. Tam si seveda jasno pokazalo, da ni dovolj, če se vlada razglasi za demokracijo. Način vodenja v Gruziji je pač specifičen, srednjeazijski, če smem reči, in dokler tam ne bo kadrovske spremembe, se stvari ne bodo spremenile na bolje. Jaz vedno želim slišati obe strani, in prejšnjo in sedanje. In ko sem bil tam, sem se dobil tudi z nekdanjim šefom sovjetske obveščevalne službe in zunanjim ministrom in potem predsednikom Ševarnadze in razgovor z njim je tak najbolj, bom rekel, dragocen, ko vidiš, kako gledajo na stvari ljudje, ki so dali že vse skozi. Ampak sem se dobil potem tudi z opozicijo, kjer gospa Nina Bujanadze, bodoča predsednica, to si že upam napovedati, seveda na dolgi rok igra zgodbo in uvaja v teh državah, če smem reči, ženski princip. Se mi zdi, da je ta korak, da ženske v teh avtoritarnih državah prevzamejo oblast v svoje roke, ena zelo zdravilna lekcija in velik korak naprej, velik preskok naprej, ki pravzaprav na nek način kultivira političen prostor. Ko pa gre za Balkan, jaz sem v moji politični skupini govorec za področje Zahodnega Balkana. To pomeni, da so predsednik, vodja skupine in vsi podpredsedniki dolžni pred izjavami o Zahodnem Balkanu se vedno konzultirati z menoj in prenesti mojo oceno dogajanja v tej regiji. S tem mislim nadaljevati tudi v drugem mandatu. Povem, da bomo ustanovili delovno telo, ki se bo imenovalo ALDE Western Balkan, z proračunom za 10 tridnevnih delovnih srečanj, ki bodo potekala petkrat v državah Zahodnega Balkana, petkrat pa v Bruslu in ki so namenjena širjenju prostora in vedenja Evropske unije med politiki, med nevladnimi organizacijami in gosti iz Evrope. Skratka, mi želimo v teh državah vzpostaviti neko sinergijo, da bi vendarle razumeli, tako koalicija in opozicija kot nevladne organizacije, da so to skupni izzivi in enostavno, ki je treba spraviti skupaj. V drugi luči pa to seveda pomeni tudi ustvarjanje pozitivne regionalne klime in spoznanja, da njihovo približevanje Evropsko unijo vodi čez izboljšanje odnosov z svojimi sosedami. Jaz imam zelo pozitivne izkušnje za Zahodnega Balkana. Kjerkoli pač sem, me razumejo kot svojega zagovornika, kot svojega poslanca. Večkrat povem, da mi v Makedoniji še nikoli ni uspelo plačati taksija, ker me pač ljudje prepoznajo ob vstopu v vozilo in ne želijo sprejeti denarja, zato želijo pač pokazati zahvalo za to, kar počnemo. In tudi v Srbiji se mi še ni zgodilo, da bi mi kdo rekel kaj žalega, razen kakšnega, če smem tako reči, odštekanega funkcionarja, ki pač misli, da je Srbija tista, ki si bo izbirala in nastavljala funkcionarje v evropskih inštitucijah, ki smejo razpravljati in razmišljati o njih. Ampak to je pač problem tega bizantinskega pogleda na prihodnost Evrope, tudi tam prihaja do velikih sprememb. To, kar me v tem trenutku žalosti, in ravno danes smo imeli dogodek, ko so prišli pripadniki evropskega gibanja iz Bosne in Hercegovine, je, da v Bosni in Hercegovini še vedno obstaja cela vrsta notranjih blokad. Zdaj delamo na tem, da se doseže neko nadnacionalno soglasje, da se do konca junija sprejme še 6 zakonov, ki bi tudi Bosni in Hercegovini omogočili, da se priključi Srbiji, Črni gori, Makedoniji pri ukinitvi viznega sistema. Takoj po volitvah zdaj bo Evropska komisija povedala, da smo dosegli soglasje o tem. Malo zavlačujemo, ker bi radi v tem času obdelali Bosno in Hercegovino, da pride v ta paket, ampak odločitev je, da do konca oktobra, kolikor traja mandat te komisije, ukinemo te vize. To je rekel izjemen korak naprej, predvsem zato, ker jih ukiniti ne moramo mi, ampak jih ukinjajo oni sami. Oni so tisti, ki morajo implementirati določene standarde in to jim dvigne to samozavest. Tako političnim funkcionarjem, kot tudi ljudem. In ko se ljudje postavijo ob bok hrvaškim državljanom in lahko kot ljudje
prvega reda, enakovredno potujejo v Evropsko unijo, jaz pričakujem, da bo to prineslo toliko pozitivnega naboja, toliko, kako da rečem, nacionalnega ponosa in evropskih ambicij, da bomo lahko začeli graditi neke bolj dinamične spremembe v celotni regiji. Torej, jaz sem med tistimi, ki sem seveda za palico in korenček, ampak čim več korenja, ker to zagotovo, mene so učili kot otroka, če ješ korenje, boš bolje videl, ne? Bistri pogled v sedanjost in v prihodnost in to smo pravzaprav Zahodnemu Balkanu dolžni storiti in prispevati. Jaz sem vsako leto organiziral seminar na temo viznega režima, prej smo se ukvarjali z olajšavami za kategorije mladih, dijakov, študentov, športnikov, kulturnih delavcev. Ampak to bo imelo zdaj tudi zelo pomembne gospodarske posledice, ker ne vem, koliko to sledite, ampak danes vsako podjetje slovensko, ki ima svoje podružnice tam dol in delavce pripelje sem na usposabljanje, ima težave, treba imeti vize, garancijska pisma. To si ne morate misliti, koliko je teh komplikacij. Če pa možno normalno priti sem in oditi, to enostavno ni zapovedati, to sprosti. Ne? In to bo imelo izjemno pozitivne tudi gospodarske posledice in to je pot naprej za okrevanje našega gospodarstva. Jaz se lastim, in to tudi na glas povem, precej zaslug za to, da smo te stvari premaknili z mrtve točke, ampak kot rečeno, vse te države treba motivirati, hrabriti, ne storijo še več zase, kajti samo takrat, ko so samozavestni, lahko kaj več naredijo. Skozi mojo pisarno je šlo kar nekaj stažistov, še zdaj je eden od Srbov, bila je Makedonka in ko smo imeli poročilo o teh državah, morate videti ljudi, kako so ponosni, ko oni izoblikujejo amandma, ki zadeva njihovo državo. Jaz seveda ne želim tega pisati, jim to narekujem, oni to naredijo, celo proceduro spelejo, vlagajo, zagovarjajo, spremljajo in seveda to prenašajo naprej. Torej, oni morajo biti del tega procesa, aktivni so udeleženci in to je tisto, kar želimo pravzaprav doseči in v naslednjem mandatu izpeljati čim dlje. No, zadnja misl. To, da te štiri države, v nadaljevanju pa tudi Kosovo in Albanijo, odrešimo teh viz, bo najboljše zdravilo in najboljša vzpodbuda za hrvaško samozagledanost, za njihove, kako ne rečem, utvare, da so neka regionalna nadsila na tem območju, predvsem pa za njihovo politiko, da naredi kaj za Hrvaško. Ko se bo to zgodilo, zdaj bom z malo pretiravanja rekel, pričakujem, da bo Sanader dal čez šahovnico oziroma lento in bo rekel Hrvatice in Hrvati, došlo je vreme, da se mi malo više dokažemo na našem putu ka i u Evropsku uniju. In če bo to naredil, smo dosegli vse. To je dobro za njih, to je dobro za nas v Sloveniji, to je dobro za Evropsko unijo, to je prava pot za Zahodni Balkan. Izvolite, gospod. Da ne bi mislili, da sem se spreselil v Srednjo Azijo. Bi rad tukaj le nekaj dodal. In kot član odbora za zunanjo politiko sem seveda sodeloval pri vseh teh odločitvah, ne v svojstvu poročevalca, pač pa tudi kot član skupine za širitev pri Evropski ljudski stranki, kjer zelo natančno zadeve obravnavamo. In treba bo zelo občutljivo peljati ta proces naprej, mislim občutljivo v tem smislu, da bi motivirali in honorirali vsak napredek. V te besede sem večkrat uporabil v petih letih, da je potrebno honorirati vsak napredek, jemati države individualno, ne paketno in zanimivo mi je bilo, da jaz sem imel v teh letih največ vabil za obisk v Bosno. Ne? Dobro, s Hrvaško sem itak veliko tudi sodeloval in Srbijo, ampak največ vabil tudi na nižjih ravneh. Me vabijo iz župani, tudi imel sem eno asistentko iz Bosne, eno iz Makedonije, tako da sem ta leta živel. Stažistko. Ja. Ampak je bila tako dobra, da je delala posle asistentke. In sem bi rekel tole, da v naslednjih petih letih bo
po mojem treba dati več pozornosti, vize se bodo očitno uredile, žal z zamudo bi rekel, ampak tudi po zaslugi Evropskega parlamenta se bo vsaj to uredilo. In jaz mislim, da mora Evropska zveza jemati evropsko perspektivo teh držav zelo, zelo zares in v to tudi nekaj investirati. Mi se seveda vsi zavedamo, kaj je v posameznih državah narobe, ampak po drugi strani je treba res močno podpirati vso proevropsko linijo v teh državah. Zame je to ključen moment evropske politike, ker menim, da niso še popolnoma odpravljena vsa žarišča možnih konfliktov. Ne. To je evropska naloga, tudi ko sem bila z gospodom Kacinom v Evropski konvenciji, sem jaz rekel, najprej več Evrope v Evropi, potem pa še kaj drugega. Mogoče, no. Da ne bi mislili, da zdaj mi dva tekmujeva, kdo bo več povedal, kaj sva naredila. Ko je šlo za zadeve Zahodnega Balkana, mi dva ne le teh pet let, ampak že vsa leta neposredno sodelujeva in kot vidite, se moram zelo obvladovati, da kdaj Lojze to rečem, gospod Peterle, ker sva vedno na ti in zadeve pač rešujemo drugače. Ampak zakaj sem se oglasil, par stvari bi rekel. No. Nas tudi v Evropskem parlamentu prepoznavajo kot ljudi, ki kaj vemo o Zahodnem Balkanu. Jaz sem šel kot odposlanec predsednika Evropskega parlamenta na razglasitev samostojnosti Črne Gore. Jaz sem tam predstavljal evropske inštitucije, ne le parlament. Zdaj sem šel v imenu sedanjega predsednika Peteringa na slovesnosti o 25. obletnici olimpijskih iger v Sarajevu. Težko verjamete, pred 25 leti, letos, so bili letam olimpijske igre in to je bil najbolj varen, najbolj harmoničen del sveta, če smem tako reči, pa so se stvari zavrtele povsem drugače. Naprošen sem bil od strani Združenja žensk iz Srebrenice in Žepe in strani poglavarja islamske skupnosti v Bosni in Hercegovini, da letos govorim na slovesnostih ob pokopu naslednjih 500 žrtev, kajti želijo, da bi ta pogreb te svečanosti presegle nacionalno ločnico, ker tam dodika nikoli ni, in želijo z nagovorom, ki prihaja iz Evrope, graditi neko orientacijo, pogled v prihodnost. V Sandžaku so mi, v Novem Pazarju so mi pred časom dali častni doktorat iz mednarodnih odnosov in diplomacije na univerzi, ki je bila ustanovljena nekaj dni pred usmrtitvijo Zorana Đinđića, tedanjega predsednika srpske vlade. In ko sem videl, da je to prvi doktorat v njihovi sedemletni zgodovini, potem to vendarle ne moreš razumeti drugače kot na eni strani priznanje, na drugi strani pa za ogromno pričakovanje. Ne le do mene osebno, ampak predvsem do evropskih inštitucij, da bodo prepoznale v Srbiji ne le samo Beograd, ampak da bodo prepoznale tudi druge dele Srbije in da se bo ta evropska navzočnost povečala tudi še kje drugje. Skratka, dela imamo čez glavo in mislim, da je naša zgodovinska priložnost, da v civilizacijskem, kulturnem, gospodarskem, nacionalnem smislu prispevamo k gospodarski obnovi in integraciji tega območja. Ne smemo dovolj, da bi Italija bila prva, ko bo šlo za investicije, ali pa da bi Avstrijci znali v teh državah zase in za njih potegniti več od nas. Zaradi tega se moramo tukaj vendarle organizirati in ko govorimo o Zahodnem Balkanu, govoriti samozavestno. Zdaj bom provociral. Jaz običajno rečem, da prihajam iz najbolj zahodne države Zahodnega Balkana. Vedno se kdo oglasi in protestira, da mi nismo Zahodni Balkan. Ampak če je Hannes Svoboda, ki je Avstrijc, reče, da se Balkan začne na Dunaju, če Italijani rečejo, da se Balkan začne v Trstu, potem tudi mi povemo, da smo del tega prostora, da tukaj imamo svoje priložnosti in da imamo tudi veliko odgovornost. In če se tega zavedamo, bomo to znali tudi primerno izpeljati v korist vseh nas, Evropske unije in teh držav.
Zdaj, ko smo poslušali oba evropska politika, skoraj da ni razlike, ne glede na to da pripadata dvema različnima političnima opcijama evropski ljudski stranki, evropskim demokratov gospod Peterle in gospod Kacin zavezništvo liberalcev za Evropo. To pomeni, kdo spremlja dogajanje v Evropskem parlamentu, da ta nasprotovanja niso ni blizu podobna nasprotovanju nacionalnih parlamenti med različnimi političnimi opcijami. Ampak spet pridemo v Slovenijo. Po smrti doktora Drnovška, po dogajanjih v liberalni demokraciji Slovenije se zastavlja vprašanje, kdo je politični dedič liberalne demokracije, kdo je na nek način politični dedič zapuščine doktora Janeza Drnovška. Po združitvi slovenskih krščanskih demokratov, slovensko ljudsko stranko, potem ustanovitvi krščanskih demokratov, krščanskih socialistov, se zastavlja vprašanje, kdo je politični dedič oziroma nosilec izvirne ideje krščanske demokracije na Slovenskem. Začel si pri nas. Veste, boj za dediščino je vedno zelo neprijeten, znotraj familije povzroči velike razdore. Doktor Drnovšek je bil svojevrsten fenomen, ki je šokiral tako slovensko kot jugoslovansko javnost na nek način za svojo introvertiranostjo, nedostopnostjo in ljudje preprosto niso vedeli točno, zakaj gre. V zadnjih letih svojega življenja se je odprl in je šel čisto drugo smer in ljudje so ga poznali povsem drugačnega. Dejstvo pa je, da je Slovenija v teh njegovih 12 letih oziroma 10 letih vodenja njegovih vlad vendarle se popolno umestila v evropski prostor, da je pridobila ogromno samozavesti in da je na koncu, ko se je vse to izteklo, pred nami ostal en skromen človek, nič več državnika ni bilo v njem, na koncu je bil enak med enakimi. Odšel je kot Janez Drnovšek, ne kot slovenski politik. Zdaj, lastici dediščino je velik izziv, ampak mi želimo v tem najbolj žlahtnem smislu to njegovo dediščino nadaljevati in razvijati. Zija, ti si tako malo spustil še kaj noter, jaz ne bi želel komentirati to, kar se je javnosti razkrilo včeraj in kar bo zagotovo močno odmevalo v eni od novih političnih strank. To je za človeka, ki ga zadeva težko breme, tako kot posameznika, na drugi strani kot predsednika stranke, na tretji strani kot ministra, ki mora biti za zgled v svojem resorju, zlasti študentom in raziskovalcem. In to je velik izziv tudi za koalicijo. Jaz ne dvomim, da bo to breme odložil na primeren način in tega ne bi hotel komentirati. Ampak, jaz bi rekel, da smo se mi v liberalni demokraciji Slovenije razšli takrat, ko so v času mojega predsedovanja kot izhod iz krize bili ponujeni nekateri novi pogledi na svet. Mi smo takrat sprejeli program, ki se imenoval Manifest, njegovo sporočilo pa je bilo za ljudi pred profitom. Se kdo še tega spomni? Ljudje so noreli, da je manifest neprimeren, da smo odšli preveč levo, da to nima zveze z normalno ekonomijo in takrat so nekateri to izkoristili, da so se od nas poslovili. Danes, 3 leta potem, te isti ljudje prisegajo, se zaklinjajo v ta ista gesla. Vsi so za to, da ne odpuščamo ljudi, da raje skrajšujemo delovnik, da država pomaga, da previharimo to težko obdobje. Skratka, za ljudi pred profitom se zdaj gre. In če zdaj hočete slišati mojo oceno okrog dedičev, bom rekel, da je bil Drnovšek tisti, ki je bil vedno za ljudi pred profitom. In jaz se štejem za njegovega dediča, čeprav je pred smrtjo izstopil iz liberalne demokracije Slovenije, in je umrl samo kot Janez Drnovšek, ne kot politik. Hvala. Gospod Peterle. Jaz sem bil verjetno eden od zadnjih političnih obiskovalcev pokojnega Janeza Drnovška. Imela sva izredno zanimiv pogovor
Zelo malo o politiki in zelo veliko o vrednotah. Če bi bil Janez Drnovšek takega stališča nekaj let prej, bi mogoče drugače trajala zveza med LDS-om in SKD-jem. Jaz bi bil vesel, če bi nekateri njegovi poudarki na etičnem vidiku prišli, vesel bi bil, če bi prišli bolj do izraza v slovenski politiki. On je v zadnjem delu svojega mandata je šel izrazito na stran etike in kar je bilo zanimivo in poučno je to, da so to Slovenci na široko sprejemali kot pozitiven razvoj, ki pa seveda v realni trdi politiki ni imel take učinkovitosti, kot je bila recepcija te njegove spremembe doma. Vsekakor bi si več etike v politiki želel, ker brez tega tudi politika ne more. Jaz sem preživel z Drnovškom 2 leti v njegovi vladi. Marsikaj mislim, da sva uspela zelo dobro urediti skupaj, nekaterih stvari seveda ne. In jaz bi tukaj, glede dedičev, jaz potem ne bi posebnega dodajal v strankarskem smislu. Za ta etični poudarek, s katerim je prišel proti koncu življenja, bi rekel, da smo lahko dediči kar vsi v tej državi, ki jo je pomagal soustvarjati. Zdaj pa še k dediščini krščanske demokracije. Letos bo 20 let, odkar smo jo, oziroma je že bilo, marca leta 1989 smo jo ustanovili. Krščanska demokracija je bila tudi prva, ki je vstopila v mednarodne politične organizacije oziroma v internacionale. To izkoristila tudi v času osamosvajanja, ko druge stranke niso bile članice takih internacional. In jaz mislim, da je naša politična slika nenormalna, ker nimamo močne demokršanske opcije. Mene ne čudi, da smo zmagali prve evropske volitve v presenečenje marsikoga, kot smo zmagali tudi znotraj Demosa prve demokratične volitve. Ljudje so stavili na to opcijo, ki je pravzaprav večinoma prispevala večino konceptov, ki so dvignili povojno Zahodno Evropo, oziroma Evropsko skupnost. In jaz mislim, da bi bilo zelo koristno, da bi taka močna opcija že nastala. Prepričan sem, oziroma spet nastala na novo, prepričan sem, da do te evropske volitve pokazale, da je demokršanska ideja v Sloveniji živa, da ji prisojajo volivke in volivci evropsko kompetenco in iz tega upam, da bomo lahko, da bo to eno izhodišč ali virov nove rasti demokršanske opcije v Sloveniji. V bistvu, na koncu bi morali odgovoriti na vprašanje same okrogle mize. Kaj so glavni izzivi za Slovenijo in za Evropsko unijo? To je v bistvu bil namen, da na koncu tudi o tem spregovorimo, pa damo še priložnost publiki, da zastavi vprašanje. Kaj je po vašem mnenju v naslednjem mandatu glavni izziv za Slovenijo, Evropsko unijo in za Evropsko unijo kot celoto? Seveda upoštevajoč tudi napovedane širitve. Ne, vprašanje za kandidata, za poslanca. Za kandidata, da je na vrsti. Ne, če je to vprašanje, kaj so glavni izzivi? Po vašem mnenju v naslednjem mandatu Evropskega parlamenta. Jaz mislim, da je na začetku tega mandata potrebno organizirati izredno sejo Evropskega parlamenta in govoriti o finančni in gospodarski krizi. Mi tukaj potrebujemo jasno sporočilo državljanom, da je njihov odhod na volitve bil potreben, da je bil koristen
in da smo to sporočilo razumeli. Drugo, kar moramo narediti, je hrabriti in spodbujati irske volivke in volivce, da grejo na referendum, da potrdijo to Lizbonsko pogodbo in da nam omogočijo, da se Evropska unija zadihti na svetovno sceno. Potrebujemo profesionalnega predsednika sveta, ki bo vsaj 2,5 leta z obrazom svojo osebno in politično integriteto predstavljal Evropsko unijo, da se nam ne bo dogajalo kot zdaj, ko imamo v času češkega predsedovanja v 5 mesecih že 2 predsedujoča. Če je to način vodenja 480-milijonske skupnosti, je moj odgovor ne. Mi se na tak način z Ljudsko republiko Kitajsko, Indijo, Japonsko, Brazilijo, Združenimi državami Amerike ne moramo enakovredno kosati. Mi ne moramo imeti več Benite Ferrero-Waldner, ki je odgovorna za zunanje odnose, in Javierja Solano kot visokega predstavnika za skupno zunanjo in obrambno politiko. To tako ne gre. Mi moramo stvari povezati. Mi ne moramo več delovati na način, da za vsako stvar potrebujemo konsens. Mi potrebujemo odločanje s preglasovanjem. Po Lizbonski pogodbi to dvojna večina na eni strani glasov, na drugi strani večina držav, na tretji strani večina prebivalstva v teh državah, članicah. S tako formulo mi lahko nekatere stvari premaknemo naprej. Moramo biti operativni. Mi potrebujemo drugačen proračun. Ne moramo imeti 7-letni proračun za cementirati, če se nam pa vsako leto zgodijo nepredvidene zadeve, kjer moramo reagirati fleksibilno. In če hočemo te stvari narediti, bomo morali zelo, zelo hitro delati. Ampak končam. Prihodnost Evropske unije je v njeni širitvi, v njeni rasti. Kadarkoli je bila Evropska unija v krizi, se je reševala širitvijo z gospodarsko rastjo, s poglabljanjem. To zmoremo, upam, da bomo to dosežili pravočasno. Če to ne bo pravočasno, bomo imeli predčasne volitve v Veliki Britaniji in potem še referendum v Veliki Britaniji in bomo šli za 10 let nazaj. Tega si ne zaslužimo. Zato se moramo v tem letu, v tej polovici leta tako zorganizirati, da podelamo vse nedokončane zadeve iz dosedanjega mandata, da bi se lahko soočili s prihodnostjo. Mislim, da je to dovolj koncizno povedano, kaj nas pravzaprav čaka. Se z Mrsičem strinjam, kar je kolega Kacin povedal. Če hoče biti Evropska zveza učinkovitejša na vzgoče in igrati vlogo globalnega igralca, potem je nujna ratifikacija Lizbonske pogodbe. Jaz upam, da bo septembra oziroma oktobra do tega prišlo. Potem je pa seveda treba to pogodbo uveljaviti oziroma jo aplicirati. Druga stvar je gospodarska kriza, ki jo mora Evropska zveza izkoristiti za prestrukturiranje svojega gospodarstva v skladu z ekološkimi cilji. Tretji izziv je zame širitev Evropske zveze na Zahodni Balkan z jasno politiko, brez utrujenosti. In jaz bi izpostavil še posebno področje, na katerem sem pretežno tudi delal 5 let, to je zdravje. Zdravje je še vedno podcenjena politična tema. Slovenija je v času svojega predsedovanja nekoliko dvignila. Ne bo učinkovite Lizbonske strategije, če ne bo tudi učinkovite zdravstvene strategije. Jaz bom delal na tem, da se Evropa v tem mandatu močneje posveti delu na preventivi. Vprašanja publike? Gospod Dimitar Bitenc. Zdaj smo jedno vprašanje za oba kandidata. Kako vi gledate in kaj lahko Evropska unija naredi v problemu, ki se pojavlja med Poljsko in Rusijo? Putin grozi, da bo ponovno zaprl plin, dovod plina. Leta, ne vem, kakšne so notranje zadev še Poljske, ki temu govorim se teh dolgovih in tako naprej, ampak s tem, na primer, ena članica Evropske unije blokira gospodarsko stanje cele Evropske unije. Kako gledate, da bi se to dalo rešiti, ta vprašanje? Ja, delen odgovor na to vprašanje je v Lizbonski pogodbi, ki postavlja energijo
v območje skupne, vsaj deloma skupne politike. Ko sem bil jaz s predsednikom Evropske ljudske stranke pri Putinu v februarju, je on dejal, da bi si želeli v Rusiji tudi, da bila evropska politika bolj enotna, kar se energije tiče. Po drugi strani pa bi dejal, da dve energetski krizi oziroma za zapleti na temo plina sta dali Evropi misliti in sta jo zbudili, tako da danes Evropa veliko več razmišlja in tudi deluje na energetskem področju. Jaz mislim, da bi bilo treba seveda močno delati na tem vprašanju, da se določene zadeve v relacijah med Rusijo in Poljsko zaprejo, ampak seveda v nekem evropskem duhu. Vi veste, da je bila Poljska prizadeta zaradi dogovora med Rusijo in Nemčijo glede tega severnega plinovoda in imamo tis, da to še ni popolnoma sanirano. Vemo seveda, da tukaj zgodovina igra svoje. Čim bolj bo strateško partnerstvo z Rusijo napredovalo, tem bolj bo po mojem v tem kontekstu relativizirana tudi relacija med Moskvo in Varšavo. Jaz sem član delegacije za Rusijo in se zelo prizadevam za to, da bi res prišlo do strateškega partnerstva, ki je zame nujno med Rusijo in Evropsko zvezo in da nas ne bi zadeve, ki vznemirjajo ta proces, da nas ne bi odvrnile od tega strateškega pomena. Kar sem doživel v Moskvi, tudi v uradu predsednika vlade Putina, je to, da je sedaj v Moskvi nedvomno čutiti več zavesti o gospodarski soodvisnosti Rusije z Evropo in z ostalim svetom. In veliko večja je pripravljenost oziroma želja po sodelovanju tudi na ravni političnih strank. Jaz jemljem to za obetavno dejstvo, ne glede na to, da zdaj le cene nafte spet raste. Rusija ima svojo nacionalno, kulturno, versko identiteto in to njihovo pravoslavje je globoko ugrajeno v rusko dušo. Ta ruska duša je še vedno ranjena. In ko je ranjena, pričakuje neko solidarnost in razumevanje. Odkar je razpadla Sovjetska zveza, se je iz Sibirije čez Ural nazaj odselilo v Evropo na desetine milijonov Rusov. Njihov prostor so zasedli Kitajci. In tega v Evropi ne razumemo. Ne razumemo, da se oni počutijo demografsko ogroženi. Oni si želijo res strateškega partnerstva, predvsem pa si želijo občutka enakopravnosti, priznanja njihove enakovrednosti. Zato imamo tisti, ki pripadamo slovanskim narodom, tukaj izjemno priložnost, hkrati pa tudi odgovornost, da drugim zahodnjakom poskušamo dopovedati, zakaj pri tem gre. Vi ste načel vprašanje energetske soodvisnosti in političnih posledic. Slovenija, Evropska unija mora diverzificirati svoje energetske vire. Mi potrebujemo severni tok, potrebujemo južni tok, potrebujemo Nabucco, čez Turčijo, potrebujemo dostop do izvorov plina v Srednji Aziji. Danes so razmere take, da te države stani, Kirgizistani, Kazahstani, Uzbekistani, vse svoje energente več ali manj prodajajo Rusom, Rusi jih pa preprodajajo naprej. Ruska proizvodnja daleč ne dosega količin, ki jih mi od Rusije kupujemo. Ne zdaj, ne na dolgi rok. Skratka, mi moramo diverzificirati te naše poti. Mi moramo tudi z Turčijo vzpostaviti to medsebojno zaupanje, moramo priznati to soodvisnost in če bomo videli dovolj daleč naprej, bomo te stvari lahko reševali. Zdaj pa pogledano z druge strani. Imate pa seveda tudi dejstvo, da so ruski Gazpromi in podobni promi, ki so dobavljali energente v Evropo, v preteklih letih relativno malo investirali v vrtine,
ampak smo veliko več investirali v nakupe distribucijskih omrežij tukaj po Evropi. Kaj, oni niso samo dobavitelji, oni so zdaj tudi distributerji. In zaradi tega smo veliko bolj med seboj povezani, kot pa se zahodna Evropa, katere del smo tudi mi, tega zaveda. Zato moramo te stvari nadgraditi in vzpostaviti neko kvalitetno strateško sodelovanje. Na drugi strani pa tisti cilji 20-20-20. Mi moramo povečati proizvodno energije iz obnovljivih virov, mi moramo zmanjšati porabo energije in mi moramo zmanjšati toplogredne izpuste in razviti tehnologije, s katerimi bomo lahko naredili še kaj. S to vam dam tako čisto za ilustracijo. Najlažje bomo mi zmanjšali toplogredne izpuste v Prekmurju, kjer je mogoče tisto, kar spušča ven Ina naft, ne Ina nafta, nafta Lendava, pardon, nazaj spravljati pod zemljo. Če bomo CO2 porivali v zemljo, bomo iz nje iztiskali nafto in bomo dobili še kaj. Mi moramo zmanjševati svojo odvisnost od njih. Tudi to je pot naprej. In tako, celovito se moramo stvari lotiti, ne moramo biti enostransko odvisni od njih. Ko bodo to videli, da mi to tudi uresničujemo, se bomo tudi o stvarih, o katerih se zdaj še ne moramo dogovoriti, zelo hitro sporazumeli in sklenili, če hočete, res pravo, strateško, svetovno zavezništvo. Gospod Jure Gašperič. Povedala, da je zelo pomembno profesionalnost v Evropski uniji in da je to potrebno vpisati v ekonomsko pogodbo. V ministru zunanje zadeve imamo ravno tako pogled, da je profesionalna diplomacija zelo pomembna. Pred pol leta je beseda predsednika zunanje političnega odbora Jeroška diplomatski sindikat izvedel silovit pritisk na parlament, da bi se spremenil zakon in bi se uvedla profesionalna diplomacija in enaki pogoji za vse diplomate, ki se potrebujejo za mesto v Uniji. Ne še pol leta zatem se zdaj zakon spreminja in se želi ponovno odpreti ministrstvo padalcem in vzgor. Zanima me, kakšne so pogledi gospoda europoslancev na ta novi poskus odpiranja diplomacije in bi se brez zahvalil, ker sem prepričala, da bom res kupil srečko in prišel na Eurovizijo. Torej, jaz mislim, da sva mi dva oba padalca. Lojze Peterle, kljub temu, da je vodil prvo vlado, a da je bil zunanji minister, ni kvalificiran in ne more biti diplomat. Ja, jaz sem absolutno usposobljen za to, da bi delal pri vas, čeprav sem bil 6 let v različnih vladah, njegovi in Drnovškovih. 10 let sem bil predsednik zunanje političnega odbora. Zdaj sem recimo 5 let v zunanje političnem odboru Evropskega parlamenta, sem poročevalec za Srbijo, poročevalec v senci za Črnogoro, Albanijo in Makedonijo, ampak sem nekvalificiran za to. Zato vam na te dileme težko odgovarjam. Tudi komisar Potočnik ne more biti diplomat. Je prebutast po vaših kriterijih ob upoštevanju zakona, ki ga tukaj imamo. Ta sindikalističen pristop je približno tak, kot poziv gospoda Semoliča, da ne smejo zmagati desne stranke na teh volitvah. Ona se lahko postavi na glavo, ampak na mađarskem socialisti ne bodo zmagali, pa tudi v Veliki Britaniji ne bodo zmagali. In to seveda pravzaprav govori o naši zaplankanosti in nesposobnosti, da neke stvari rešimo na fleksibilen način. Mislim, da noben od naju ne goji neke potrebe, da bi nadaljevala svojo politično kariero kot veleposlanika ali pa diplomata. Ampak ta strah, to monopoliziranje v sindikatu diplomatov pravzaprav govori o njegovi šibkosti, o pomankanju samozavesti. Evropska unija govori o prostem pretoku ljudi, kapitala,
uslug, izdelkov, kar koli že hočete. Ampak ta zakon onemogoča tudi prost pretok med funkcionarji različnih ministrstev. Samo vi imate zakramente, nihče drug. In samo vi ste pooblaščeni, da lahko opravljate funkcijo diplomatov v službi Republike Slovenije. Ta samo nabor je največji pogreb naše diplomacije. To se nam je dogajalo že velikokrat doslej in se nam dogaja še kar naprej. Prepih je vedno dober. Ko se ljudje bojujo za svoje službe, delajo bolje in več. In se domislijo tudi marsičesa. Če pa konkurence ni, je to socialistični sistem, plansko gospodarstvo, dogovorimo se za cene, za obseg gospodarstva in to smo po mojem mnenju že presegli. Hvala lepa. Jaz bi sem na tole dodal, jaz sem nekoč podprl zakon, ki je uvedel tudi možnost pogodbenih diplomatov, tako kot imajo to številne druge države po svetu. In ta možnost se mi zdi še naprej zelo pomembna, da v nekih trenutkih ali v nekih situacijah lahko država uporabi neke izjemne ljudi za določena diplomatska mesta in mislim, da bi kazalo to ohraniti. Nisem pa za zlorabe v tem smislu, da tak zakon oziroma ta možnost potem omogoča aktualni vladi, da pospravi pol svojih ministrov, predno se mandat konča na diplomatska mesta po svetu. Ne. Jaz sem za to, da to priliko izkoristimo tako, da pošle ljudi na začetku mandata, ne na koncu. Bilo je nekaj takih situacij, ko se je kar močno jemalo ministre za razne pozicije, to torej tisto, mislim, da ni bilo najbolj resno, čeprav ne bi mogel reči, da smo poslali zelo slabe ljudi, ampak mislim, da je prišlo do neke zlorabe. Torej, jaz bi to možnost ohranjal, bi pa seveda rad še na marsikaj drugega odgovoril o vašem vprašanju. Jaz bi recimo poskrbel za to, da bi se čim prej pod eno streho spet spravilo tudi ekonomsko diplomacijo. Ne? Mislim, da nismo profitirali od tega, da se to razdelilo. Mogoče samo en dodatek, Lojze, pa ni treba ugovarjati ali pa se vleči nazaj. Moj kolega Lojze Peterle je bil enkrat zelo resen kandidat za prevzem visoke funkcije v imenu Evropske unije v Centralni Aziji. Pa se je ta država pokazala kot nedorasla in namesto, da bi to podprla, zagrabila z obema rokama, je storila, kar je pa storila in ta zgodba se ni izšla. Meni se je dogajalo nekaj mesecev nazaj, da so me vsi prepričevali, naj se prijavim na funkcijo za visokega predstavnika v Bosni in Hercegovini. Če bi se nam kdaj zgodilo, da ne bi bila izvoljena, verjemite, vsak od naju dobi dovolj ugledno, predvsem pa dovolj izzivalno funkcijo v evropskem merilu. Ampak za slovenske razmere pa niso kvalificirane. Hvala lepa. S tem bi končali današnjo okroglo mizo Slovenije in Evropska unija pred novimi izzivi. Vi ste prej rekel, ko se predstavil dva kandidata, leva sredina. Ampak z moje desne sredine, z moje. Ja, ampak ne, zelo dobro bi bilo, če bi se vsi naši delegati v Evropski skupnosti v tej sredini dogajali. Ampak smo zelo blizu in desna sredina je leva sredina. Da bi smo dobro na to enotno linijo, da bi bila prezentna. Včasih, da smo zelo... Profesor dr. Mirko Pejanović, dekan fakulteti za politične vede Univerze u Sarajevu in član vojnega predsjedstva Bosne i Hercegovine. Ja pozdravljam kandidate, ovdje sam danas zajedno sa kolegama sa fakulteta političkih nauka iz Sarajeva u okviru zajedničkog projekta sa fakultetom za društvene vede pod naslovom Uloga nacionalnih parlamenata
u evropskim integracijama. Ako biste mi dopustili, moje pitanje bi bilo na tragu onoga što ste govorili o Bosni i Hercegovini, ali u kontekstu evropskih integracija, ne u kontekstu nacionalnih politika. Dakle, u kontekstu onoga što evropske institucije čine ili mogu učiniti u integracijskom procesu za ovu zemlju. Budući da poznajem i aktivnosti i doprinosi iz ranijeg vremena i na dužnostima u Sloveniji i kao parlamentarci evropskih, koliko ste doprinijeli da naša zemlja ima prohodni put za evropske integracije, ja bih vas zamolio danas u ovom činu vaše predstavljanje javnosti da kažete u kojoj mjeri institucije Evropske unije pa i parlament evropski mogu doprinijeti u ubrzanju prijema Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju i NATO savez, ne sa stajališta sve zemlje su poželjne iz zapadu Balkana, sve će biti pomognuto, nego sa stajališta da je za Bosnu i Hercegovinu ova integracija i pitanje mira, pitanje sigurnosti, a ne samo integracije. Hvala vam lijepo. Zamolio bih. Jaz bi samo čeo menu, pozabio sam, profesor dr. Mirko Pejanović je član svijeta Međunarodnog instituta i naš šef, tako da se upravičujem da ga nismo tako predstavili i mentor. Ja, jaz bi rekao da u teh petih letih sam neprestano srečeval ambicijo in tudi simpatijo kolegov, ne samo u moji politični skupini, sveda, zato, da gre Bosna in Hercegovina hitreje naprej. Problem za nas je seveda, da ni notranjega razvoja pri vas, ki bi dvignil državo na višji nivo, ki bi omogočal potem tudi hitrejšo integracijo. Torej, mi pogrešamo pri vas politične volje, ki bi omogočila napredek in tega se ne da od zunaj doseč, tega se ne da na silo, bi moralo biti to rezultat notranjega razvoja. In kot sem že dejal prej, jaz sem za to, da je Evropska zveza pozorna maksimalno, da podpira procese, ki bodo Bosno in Hercegovino kvalificirali za to, da izpolni pogoje in se pridruži Evropski zvezi. V tem duhu bom jaz zagotavljal pozornost in sodelovanje tudi v bodoče. Problem Bosne in Hercegovine je, da na ravni individuumov, posameznikov, srce bije nacionalno, možgani pa niso v stanju sprejeti pristopa, da morajo misliti državno. Tukaj je glavni razkorak. In profesor, tudi ko sem nazadnje predaval pri vas, so bila vprašanja študentov izrazito nacionalno trikrat podčrtana in vprašanja so bila emotivna, niso bila racionalna. Tukaj je problem. Kako iz emocij nazaj v racijo. Kadar jaz govorim o Bosni pri nas, govorim zelo v rokavicah, zelo tenkočutno. Ko o tem govorim v Bosni, moram govoriti veliko bolj ilustrativno, veliko bolj grobo, če hočem, da me ljudje razumejo. Ker sicer brez pravih sporočil ni tudi odzivov. Tam so potrebni odzivi. Bosna in Hercegovina lahko gre v Evropsko unijo samo takrat, ko bo država. Zdaj država ni. Centralne vlade nima, kajti pooblastila vlade so premajhna, nima resorjev, ki bi se pogajali z Evropsko komisijo za vstop v Evropsko unijo. Dokler Bosna na nivoju države ne bo imela ministrstva za kmetijstvo, najtežjega poglavja ni mogoče odpreti. Inšpekcijske službe, fitopatološka kontrola, veterinarska kontrola funkcionira na nivoju države. Dokler tega ni, to ni država in država ni kompatibilna z Evropsko unijo. Pričakovati, da bomo mi izvršili posilstvo nad Bosno in Hercegovino, zato, da bo nekaj storila, kar je v njeno dobro, je nerealno.
Zato to ni izziv samo za Bosno in Hercegovino, niti samo za Evropsko unijo, je tudi izziv za Združene države Amerike, kajti Daytonski sporazum in Daytonska ustava sta ta trenutek potrebna prenove in preskoka. To je mogoče samo z ameriškimi garancijami Republiki Srpski in srpskim ljudem in srpskemu narodu v Bosni in Hercegovini, da se bodo sprememb lotili brez strahu za svojo entiteto. Vlagati moramo ogromno političnega kapitala. In zaradi tega pač čakamo, da ameriški predsednik Biden imenuje svojega visokega predstavnika za Zahodni Balkan, ki bo imel veliko vlogo v Bosni in Hercegovini, na Kosovu, v Makedoniji, v Srbiji, v Črni Gori, v Albaniji in verjeli ali ne, tudi na Hrvaškem. Te države so potrebne pomoči, so potrebne tudi nekih, kako ne rečem, Deus ex machina sporočil, ki prihajajo iz Washingtona, da bi namesto, da blodijo kot duše nekje v vicah, hodile po zemlji in nekaj naredile zase. To je problem. Bosna in Hercegovina je v tem trenutku v neki medfazi. Lakmusov papir pa je odgovor na vprašanje. Bodo tudi srpske entitete in srpski funkcionarji do konca junija razumeli, da morajo omogočiti implementacijo vseh obveznosti iz roadmapa za ukinitev viz. Če omogočimo, da celotno prebivalstvo Bosne in Hercegovine doživi občutek enakovrednosti, enakopravnosti, evropske identitete in brez težav, brez poniževanj, brez uplačila prispevka za vizo, ki ga ne dobiš nazaj, tudi če ti vize ne izdajo, če tega ne preseže, enostavno ne more napredovati k državi Bosne in Hercegovine. Tukaj vidim ključen problem, rešimo ga pa lahko sami, skupaj, še enkrat. To ne more biti naše posilstvo, to more biti vaše spoznanje, da smo skupaj močnejši in da skupaj Evropsko unijo lahko razširimo tudi v Bosno in Hercegovino in gledano z vaše strani, Bosno in Hercegovino pripeljemo tudi v Evropsko unijo. To je dvosmeren proces. Ali goste imate še kakšno sporočilo za publiko oziroma javnost? Veliko. Mogoče bi lahko zaključili današnje srečanje oziroma okroglo mizo Slovenija in Evropska unija pred novimi izzivi, mogoče simbolično, metaforično, kot je gospod Bitenc povedal, gospod Peterle iz moje desne strani, desna sredina, gospod Kacin z leve strani, leva sredina, čeprav vi dojemate, da je gospod Kacin desna sredina, Peterle, leva sredina. Ampak to je v bistvu prava sredina IFI. ampak da tudi tako Evropsko unijo doživljamo, da lahko gledamo z različnih zornih kotov, da je in politična različnost bogatstva Evropske unije in da je to prihodnost za še dodatno utrditev demokracije, posebej v državah, ki so vstopile v Evropsko unijo. Hvala še enkrat gostoma, gospodu Peterletu, gospodu Kacinu. Želimo jim veliko uspeha na nedeljskih parlamentarnih volitev za Evropski parlament. Hvala vsem vam in vidimo se na naslednjem dogodku IFIMES-a. Hvala lepa.